Ne vidimo vedno, kaj vse ljudje nosijo s sabo. Še manj pa slišimo, kako to doživljajo. Ta projekt odpira prostor za iskrene zgodbe, izkušnje, ki jih zdravstveni sistem pogosto spregleda. Ker vsak glas šteje. To je zgodba o tem, kdo si, tudi takrat, ko te drugi ne vidijo tako. Dober dan, Nora. Dober dan. Jaz bi te lepo prosila, če te predstaviš, če poveš nekaj o sebi, o tvojem vsakdanu, čisto osnovne stvari o tebi. Jaz sem Nora, živim v Zagrebu na Hrvaškem, stara sem 35 let. Delam v enem NGO-ju, ne vem, kako se reče po slovenskem, ampak ja. Nevladna organizacija drugače. Nevladna organizacija, ok, isto, kakor na Hrvaškem. V hrvaščini, sorry. Ja, in ne vem, kaj ne rečem. Ukvarjam se tudi z aktivizmom, v prostem času. Kakšna vrsta aktivizem? Podnebni, ali pa queer feministični, politični, tudi politični aktivizem. Tako. Odlično. Kako pa izgleda tvoj vsakdan? Pa zdaj, ko imam redno službo, zdaj je dosti tako tipičen moj vsakdan. Pač psa imam, tako da ga vsako jutro peljem na sprehod, oziroma 3-krat na dan. Pol sem v službi, od 8 do 4 in ja, pol, ne vem, si dobim s prijatelji ali pa hodim na dogodke ali pa ne vem. Odlično. Dosti tipično. Ok, hvala. Kako bi pa opisala sebe pa svojo življenjsko pot v odnosu do lastne identitete? Jaz ponavadi rečem, da sem queer, ker je to malo tako širše, pa tudi politično mi bolj ustreza. Ja, glede, kako se reče, tako gender identity. Spolna identiteta? Spolna identiteta se počutim tudi gender queer. Tako da, ja. Nekako, recimo, da je popularen izraz nebinarno, ampak jaz rajši rečem genderqueer. Ok. Kako je šla pa tvoja življenjska pot, da si v bistvu prišla do te točke, ki si zdaj? Jaz mislim, da sem bolj pozno to ugotovila, čeprav kaj sploh pomeni pozno. Stara sem bila 23, ko sem se začela avtati in bolj sem rabila 2 leti, preden sem se tako vsem avtala. Na koncu tudi družini niso najbolj to sprejeli, ampak načeloma so ljudje tako sprejeli. Ne počutim se tako 100% out skozi, ker živim v taki družbi, da se počutim, da je včasih to nevarno in pol rajš ne omenjam. Razen, če me nekdo vpraša, pol pač ne bom lagala, bom rekla iskreno, da sem queer. Kako pomemben del tvojega vsakdana pa je tvoja identiteta danes? Jaz mislim, da ni toliko pomemben, ker mi nikoli ni bilo to najbolj pomembno, oziroma nekako jaz mislim, da to ni najbolj pomembna stvar, ki jo lahko rečem o sebi. Mislim, da je ful bolj pomembno, kaj delam in kakšna oseba sem, kakor to, kdo mi je všeč. Tako da, ja, ni toliko pomembno, po drugi strani pa glede teh okoliščin v družbi in političnih okoliščin se počutim, da po drugi strani je tudi pomembno, če se moje pravice omejujejo oziroma če jaz nimam istih pravic ali pa svobode kot ostali. Kako bi popisala svoje izkušnje z zdravstvenim sistemom
kot čisto splošne izkušnje, se pravi stiki z zdravstvenimi delavci pa sistemom nasploh, kakšne imaš izkušnje? Mislim, da sem imela srečo, ker odkar sem odrasla, večinoma zdrava, tako da nimam večjih težav. Takrat, ko sem imela določene težave, je bilo v glavnem v redu. Pač tako nisem imela ful slabih izkušenj. Kako pa si se v teh stikih običajno počutila kot pacientka in kot oseba? Odvisno od tega, s kom sem se pogovarjala, če je bila moja zdravnica, ne vem, kako se reče po slovensko, obče prakse v hrvaščini. Splošna zdravnica, ja. Ja, splošna zdravnica. Imela sem srečo, da je ona ful super. Zdaj kmalu gre v pokoj, tako da ne vem, kako bo naprej. Ampak je to problem z osebnimi zdravniki na Hrvaškem? Ja, ker jih ni veliko na voljo, ki pač imajo place za nove ljudi. Tako da ne vem, kako bo naprej. Malo bom vprašala prijatelje, če imajo kakšno priporočilo, če poznajo nekoga, ki je v redu. Tako da z njo sem imela ful srečo, ampak recimo z ginekologinjo nisem. Tako da ker sem imela težave s hormoni, ker sem bila mlajša, oziroma še vedno jih imam, tako imam, ne vem, kako se to reče, hormonal disbalance. Neravnovesje hormonsko, ja. Ja, in pač ful slabo je obravnavala to celo zadevo, tako da sem pol šla pač privat ginekologinji. In od takrat naprej je boljš, čeprav ne vem, pač recimo nisem nikoli povedala njej, da sem queer, in da imam queer odnose, ker sploh ne vem, kako bi reagirala. Nobeni od teh, tudi v tej privat praksi nisi? Ne, v bistvu nobenemu nisem tega omenjala. Zakaj pa ne? Bi mi lahko kaj več o tem povedala? Na Hrvaškem je nasplošno problem, da ljudje, ki študirajo medicino in nasplošno v pač tem sistemu zdravstvenem, so pogosto konzervativni, in me je pogosto strah, da bi se pač moj odnos z zdravnikom spremenil, če bi to povedala, in ne vem, pač kako bi šlo naprej, če ne bi dobila zdravstvene oskrbe na isti način, če bi povedala. Se ti zdi, da bi vplivalo na odnos, na način, tudi na konkretno, kakšno oskrbo bi bila deležna potem? Ja, točno to. Pa govoriva tukaj samo o zdravnikih ali tudi ostalih zdravstvenih delavcih? Mogoče tudi drugih, čeprav ne vem, pač nimam toliko izkušenj, ampak se mi zdi, da mogoče ne samo zdravniki, mogoče tudi drugi delavci. Pač nobenemu se ne bi upala reči, razen če bi me nekdo vprašal, ali pa če bi bilo ful pomembno za pač mojo težavo. Pa poznaš koga, da je se avtal recimo zdravniku ali pa komu od zdravstvenih delavcev? Ne, ampak v queer krogih pogosto slišim, da ljudje sprašujejo, če nekdo pozna nekoga, ki je gay friendly. Tako da vem, da je folku na splošno pomembno in da ni veliko izbire v Zagrebu. Pol si predstavljam, da je v manjših mestih še hujše. Kaj pa, ko si živela v Sloveniji, si imela kaj stika z zdravstvenim sistemom? Ne, v Sloveniji nikoli nisem. Nobenega pregleda nisi imela nič? Ne, nikoli. Kaj pa v Angliji, ko si študirala? V Angliji sem enkrat šla, ker sem imela bolečine v kolenu in to je bilo tudi čisto v redu. Kakšen odnos sem imeli pa tam nasploh pač zdravstveni delavci? Ful prijazen, tako neverjetno prijazen. Bi konkretno lahko povedala, kaj te je naredilo tako, da si?
pa v primerjavi z mojimi zagrebškimi izkušnjami je pač tam ful so spraševali in ful sem dobila informacije o tem, kaj se dogaja. V Zagrebu pogosto, ne vem, zdravniki nimajo toliko časa, ful hitro končujejo pregled, pač vedno jaz moram spraševati in dodatno vprašati. Ne dobim dovolj informacij in pol imam srečo, ker ena mojih najboljših prijateljic je zdravnica in vedno dodatno moram njo vprašati, da mi pove več ali pa da mi razloži stvari, ki jih ne razumem. Tako da v Angliji je bilo ful prijazno in sem dobila vse informacije, ful je bilo hitro, ni mi bilo treba čakati, kar je tudi v Zagrebu ogromen problem, vedno pač čakaš vsaj 1 uro, ponavadi tudi več ur, odvisno kaj se dogaja, ampak tudi če je urgenca, recimo, veš, da boš čakal, ne vem, 3 ure. In če probaš termin dogovorjeno uro, ne drži? Drži, če gre za splošno zdravnico, ker je taka, ampak vem, da ni prav vse tako. Okay, se pravi, da dobra zdravnica. Ta točnost torej ni pri ostalih specialistih tako pogosta? Ja, točno. Okay, razumem. A se ti zdi, da v Angliji, če bi prišlo do situacije, da bi pač mogli razkriti svojo identiteto, bi jo zdravnikom? Mogoče bi, čeprav takrat sem prvič bila tako prav out. Tako da mogoče bi bilo takrat še malo preveč zgodaj zame, da bi to zdravniku povedala, ampak zdaj v vsakem primeru bi se počutila bolj varno tam, kakor na Hrvaškem. Torej, če bi šla zdaj v Anglijo k zdravniku, ne bi imela težav najbrž s tem? Ne. Okay. Po mojem ne. Kaj pa nasploh v zdravstvenem sistemu oziroma v stiku, v zdravstvenem okolju najbolj vpliva na tvoj občutek varnosti oziroma tudi nelagodja potem po drugi strani? Je to jezik, odnos, stereotipi, ki so nasploh v družbi, kaj bi rekla? Ja, jezik, odnos, tudi stereotipi. Tudi vpliva, če so zdravniki pripravljeni pogovarjati se ali ne, če so odprti za pogovor. To tudi vpliva na moj občutek varnosti. Ja. To najbolj hitro ugotoviš? Ja, tako je. Okay. A se ti zdi, da to nerazkritje vpliva na komunikacijo z zdravstvenimi delavci, pa na obravnavo, ki jo prejemaš? Ja, možno, čeprav pač jaz nisem še imela take težave, da bi bilo ful povezan. Okay. Tako da mislim, da ja, možno, ne vem. Ok, super odgovor, tudi to je ok. Pa si se kdaj znašla v situaciji, da bi si že želela povedati več o sebi, ampak se za to nisi pol odločila? Ja, ko sem bila mlajša, ko sem, recimo na ginekoloških pregledih. Takrat se mi je zdelo, da je dobro, da povem, ampak si nisem upala. In kako si to doživela? Neprijetno. Pač ni dober občutek, ker nočem več tako živeti in ne vem, vedno mi je tako težko sprejeti, da se jaz tako počutim ali pa da živim v taki družbi, da se pač moram tako počutiti. Kaj posebno bi ti pomagalo, da bi se v zdravstvenem sistemu počutila bolj varno in sprejeto? Če bi iz samega sistema nekako tako komunicirali javno, da so queer friendly. In če bi bila kakšna kampanja recimo o tem, ker tega ni. In nekako, to bi mi ful pomagalo, če bi nekako, ali pa če bi zdravniki sami se odločili tako komunicirati.
Bi dali to sporočilo v javnost, oziroma Ja, da bi bilo recimo, ja. to splošno znano. Okay. Ali pa pač tako bolnišnice, na srečo tako bolnica. Bolnišnice v boje, super. Okay. Okay. Kaj pa bi po tvojem mnenju morali zdravstveni delavci ali pa sistem kot celoto tudi bolj razumeti glede pacientov in pacientk, ki svoje identitete ne razkrivajo? Da obstajajo taki ljudje, da obstajajo queer ljudje, trans ljudje in da pač nekako so odprti za različne identitete in da jih sprejmajo in ja, in da to pač ne vem, da take razlike ali pa pač položaj, ki imamo v družbi, da vpliva na tudi naš odnos z zdravniki. Pa se ti zdi, da so dosti izobraženi, dovolj izobraženi, ali da bi mogli biti mogoče še bolj nasploh glede? Ja, nasploh bi mogli biti ful bolj izobraženi. Ker mislim, da je vsaj v Zagrebu ali pa na Hrvaškem, da je ful nekako cis normativna družba in heteronormativna in ja. Okay. Če bi imela zdaj pred sabo zdravstvene delavce, kaj bi jim direkt sporočila? Naj naredijo bolj prijazno okolje do queer ljudi. In naj to izravno povejo, ko direkt, da pač da se ne moremo spraševati, kaj si mislijo, oziroma če nas bodo sprejeli take ali ne, in če bo to vplivalo na naše izkušnje. Torej lahko v bistvu že vsak posameznik veliko naredi. Ja, ali pa pač bolnica v celoti. Še boljš, ali pa tako ministrstvo. Okay. Bi želela še kaj drugega dodati glede tvojih izkušenj z zdravstvenim sistemom? To je vse. To je vse. Najlepša hvala, Lora, za vse te informacije.